ki je bila prva planinska koča v Sloveniji. Gre maraton štirih občin. A tole selfie z vrha. Živjo, Peter spet z vami in gremo v hribe. Ne? Nahajamo se malo nad smučiščem Kobla, ker smo službenim avtom, smo šli kar do konca gor, kakor gre. In pičimo na črno prst. Ema, Aleš, Ivo in jaz. Pot se tako štartil prav lepo po konc postav, tako da se hitro ogrejemo. Natiskaj majico, pozabil ga tle čaka. Je pa načrt drugače tak, da gremo mimo Ražnove koče gor, na črno prst in potem v okrožni poti dol spustili nazaj do Ražnove koče, še prek enega razglednega vrha, ki pa zdajle sem pozabil ime. Boste pa spotoma zvedeli. Ja, sedaj smo prišli na markirano pot in gremo proti Orožnovi koči. Drugač bo tale pot gor kar pestra. Okolo Orožnove koče je ogromen na njih rožc, prav tak botanični vrt. Sicer ne vem, če nismo prezgodni, ampak vsem, pol gor na vrh, na črni prsti, je bila včas rapalska meja. Koča gor na vrh je v bistvu stara italijanska kasarna. Razgledi na vse strani, upam, da ne bo gor oblačen. Prav baš grapo proti Bohinju. Itek Triglav, da bo res tale črno prsten super, super vzpon. Tale smo na enem križišu, gremo mi po direktni. Kar dober razgled, a? Gleda proti jezeru. Malo slabo se sicer vidi, ampak se. Tale mašina bo imela nekaj dela s telem, mi bo imeli pa s telem nekaj dela. Drugače do spodi do gor smo imeli 2 ure 45, mislim, da je markacija. Zdaj smo pa eno urco odbili. Malo ogrevanje gor za Oražnovo kočo pa rožce. Končno je klanc malo popustil. Zdaj le še ta zadnja špička pa smo pri koči. Zanimiva ikebana sred gozda. Še čist malo malo do koče. Tukaj se bi mogel pa Triglav vidjeti drugač. Pa ga danes ni. Smo pa že par Orožnovi koči. Ja, botanični vrt. Radši pa tole najstarejši, oziroma tukaj je bila prva planinska koča v Sloveniji. Na tem mestu. Gremo gor.
Na zadnje, ki sem šel pa tlele gor, mi je pa ena sprot prskakla v bos. Prav lahkoten korak je imel. Tole je ta prva zadeva, se vidi pokluška oziroma pokluka, zadnje pa vrhovi na pokluki. Pa tukaj sicer se ne bo verjetno videlo, ampak se je ful lepo vidi od Uskovence dol, pa do srednje vasi Ribenco, se pravi Sotesko Ribnice. Eno najbolj divih sotesk pri nas. Še malo. Evo, sladoled. Lekeri. Pol dol se bomo pa spustili tamle po grebenu. Pa še na unel vrh bomo šli. Pa dol do koče. Zdaj smo pa na skalah. Še nekaj ostankov nesprosne zime. Ta naša četica. Čist podroben se nam pa pridruž pot iz Baške grape, oziroma iz Podbrda. Dela se pa lahko tudi tle. Krožno pot bi lahko tle zadol, če nočete po te krožnike mošli mi, greste lahko pa tlele levo, pa se prije pol direkt na izhodišče pripele pot, tam se zrušne spet, tako da je čista krožno pot. Idemo pa videli kmal na primorsko stran. Ivo prav, da je lepo, da vidimo, če res, res je. Porezan drugače. Tukaj odrečem čez tale sedlo, pa po tej poti dol gre maraton štirih občin. Pa potem v suho južino, pa na Porezan in dol v Podbrdo. Razgledi so pa res veličastni. Tale pogled mi je pa vedno neverjetno nor. Malček pihlja. Tole je dom Zorka Jelinčiča. Na Črni prsti, mi pa skočimo gor, da nam slučajno megla priletela. Evo ga jezero. Bomo šli pa tlele po tem grebenu dol, pa proti uni koči. Gremo pa naravno pogledat. Takole drugače je Triglav, Bohinjsko jezero. Tole je greben južnih Bohinjskih gora. Naprej tamle Sejmovid, Koča. Tukaj dol je, to je Baška grapa, kaj na uno stran je Tolmin. Tole je Porezan. To je pa Ivo. A smo dobri? Tole je selfie z vrha. Aleš je šel pa kar na zasluženo pivo, tako da ni hotel se na selfie. Evo, na hitrto so se še razkadili. Se razkadile južne Bohinjske gore. Evo, zdaj pa pičimo tlele malo naprej, pa nekam bomo desno šli po eni pa ene markirani poti, pa bomo videli. Kašen pogled, ne? Tlele pa gremo.
Draž gre pa tukaj tudi super pot naprej proti Rodici in Voglu. Tako da se lahko tudi sicer je, primer, da iz Bistrca štartate, pa greste tlele do Vogla, pa pol nazaj spet s kakšnim avtom ali pa avtobusom. Je pa to kar celodnevna tura. Pa gremo desno. Se pa še lepo vreme naredilo. Tle na telen sedlcu gre markirana pot, gre sicer levo, proti Bohinju. Mi gremo pa tle lepo nemarkirani naprej. Torej Črna prst z druge strani, tle smo šli dol. Tle naprej pa gremo na tale vrh. Vmej se še en spust po zajli. Rač pa je taka zelo zanimiva pot. Skos pogledam na Bohinjsko jezero. Dobro označil. Evo, ostali borci se je kar pod kočo rezal. Jaz grem pa še po en razgled. Lisec je tudi osvojen. Prilegli, da se koče ne vidi. Na Črno prstjo je sonček, pa tudi ostale stav greben je kar prišel ven z megle. Tisle, tam od zadi bal je pa Rodica. In neč pa gremo počas na malce kajle do Rožnove koče. Kljub temu, da potka ni markirana, je kar precej dobro hojena. Pa smo nazaj na planini. Kao pravljic, ja? Franci nam je pripravil malico. Evo ga, Bohinjo zgleda že države. Je pa drugač super, bo zdaj je tole Franci pripravil bomba. Malo naš drži kljubi. Smo kar urni. Poglej že v Bohinju, se pa itak treba še malo iti ufrišati, skoristati tole. Gremo še malo zaplavati.
Se pa čudi, da je že bolj topla 14 dni nazaj. Ja, še en zaključek, ne? Črna prst je fantastična. Pozabil sem povedati, čez gre tudi slovenska planinska pot, tako da v te gor tudi štempel dobil. Drugač pa res en tak tehnično enostavno spon, naredi se nekaj čez 1000 višincev, tako da ni mači kašel, ni pa tudi ne vem kva, no. Tako da mi smo vsi ful uživali, zajest je dober, gor tudi v ta zgornji koči Jelinčičev je tudi ful prijazna oskrbnika, tako da pa krožne poti se da delati, to je ful dober. To je to. Jaz sem se imel super, moji kolegi tudi, upam, da tudi vi. Imejte lep dan še naprej. Čau.